Danes smo se zbrali v mestni knjižnici Kranj ponovno na enem izmed novih pogovorov, novih srečanj in ob tem, seveda pred tem, odprli razstavo ilustratorke Maje Ljubi. Dobro večer. In v pogovoru bo sodelovala tudi Helena Kraljič, ki je avtorica nekaterih knjig, ki jih bomo predstavili. Običajno so ilustracije, razstave ilustracij malo drugačne, ampak tokrat smo izbrali z Majo skupaj in z knjižnico določeno temo, ki je bolj pisana na kožo poletju. In to je, Maja, zakaj? Mogoče tudi zaradi teh mojih barv uporabljam, ne? Ker večinoma so take nežne, pastelne. Tudi to zbirko, ki zdaj predstavljamo, so neke težke teme, ne? In se mi zdi mogoče fino, da jih pol z barvami malo umiliš in na en topo način tudi predstavljaš. Bolj nežen mogoče tako. Ja, natančno to. Če pogledamo, če gremo kasneje znova na razstave ilustracij, bi rekla, da je to, kar si rekla zdaj, Maja, začutila urednica, ko se je nekako po prvi, drugi knjigi iz te zbirke, oziroma že pri drugi knjigi iz te zbirke odločila, da bo pravzaprav te problematične teme, ki so na nek način tudi dostikrat literarne oziroma poljudno znanstvene, ampak vendar s težko temo, dala pravzaprav v roke ilustratorki. Verjetno si se za to odločila, ravno zaradi tega, ki je Maja rekla, zaradi nežnosti, zaradi tega, ker ta nežnost in krhkost mogoče pripomore, da govorimo o težkih problemih, kot so smrt, ločitve, disleksija in tako naprej. Bi lahko več o tem? Ja, jaz mislim, da je strah v svetlobi veliko manjši. Tako da ja, to je eden izmed razlogov, zakaj slikanice ravno Maja ilustrira. Torej, to zadnja leta. Se mi zdi, da od začetka do danes, da so teme teh slikanic vedno bolj, vedno hujše ali vedno problematične, vedno bolj poglobljene, vedno bolj take, o katerih doslej pri drugih založb ali pa v bistvu pri drugih knjigah še nismo zasledili tako sistematičnega pregledovanja. Če smo začeli pri prvi knjigi, če predstavimo zdaj zbirko, če je pri prvi knjigi bila na nek način tematika ločitev in deklica, ki ima kljub temu, da so to problemi lahko med starši ali ne, je zmagala pri sebi zato, ker se je naučila, da ima lahko vse ljudi rada. To se pravi, da je to temo preskočila. To se pravi, da je to bolečino, za njo ni bila bolečina. Kako si se tega lotila? Ne vem, meni je kar ta zgodba tako prevzela, da v bistvu sem kar začutila, da tako nekako narišem kot sem in da je malo drugačna in pa smo tudi iz tega ven razvili celo zbirko. Smo v bistvu, ker je res to sporočilo, da je pač dovolj ljubezni za vse in da jo pač širimo in se mi zdi, da ne vem, da se je kar nekako razvili pol tudi naprej, no? Da sem zaradi te zbirke, ja, oziroma zaradi ja, te slikanice ja. Je založba Morfem dala naslov celotni zbirki Ljubezni za vse dovolj. To se pravi, da kjerkoli je v kolofonu napisano Ljubezni za vse dovolj, pri tem spadajo te knjige. Doslej jih je 9. Kako je prišlo do druge knjige? A je bil to utrinek, a si že takoj vedela, da bo zdaj to, bojo pa problematične teme, a si že kdaj prej razmišljala o zasnovi takšne zbirke? Ja, jaz pogledam, no, da se izdaja tisto, kar ni že poplava na trgu. In se mi zdi, da je bila dobro sprejeta ta knjiga o ločitvah, jasno, teh otrok, takih otrok je mnogo. In se mi je zdelo, da da so same teme, ki so se potem razvile in katerim potem, mislim, ki jih otrokom skozi slikanco lahko in lažje predstavimo, take, da bi morali iziti v samih knjigah. Točno. Samih zgodbah.
Pri drugih, mislim, da sta kar dve, naslednji dve sta dva dedka in si, čeprav te ni, obe te dve knjigi govorita o smrti. Vsaka na svoj način. Ena o tem, kako dva fantka doživljata, dva dedka, ne, in pri drugi knjigi, kako punčka dedka, ki ga ne pozna po smrti, pravzaprav ravno tako prisvoji oziroma ga ima rada. Imela si pri obeh različne barve. Pri dedku si imela modro za smrt. Kako lahko v taki temi sploh ilustrator najde motiv, ki... Ja, poiščeš, pač prvo razdeliš tekst in v bistvu že tam, ali pa pač založnik poda mi tekst, kako se razdeli in potem nek detalj v tistem sklopu, pač v tistih parih stavkih najdeš in ga poskušaš pač nekako prikazati in ta občutek pač smrti se mi je zdel, da pač, da je mogoče v svetli knjigi en del ta temačen, ne, in se mi je zdel fino, da to izstopa in da se pač tako prikaže na en tak, da je mogoče se ni črno, ne, še vedno neka modrina, ampak še vedno je napram drugim nekako izstopa, no. Ja, in ravno pri tej, če se spomnim natančno te ilustracije, te modre, je zelo veliko neke nežnosti, nekih belih biti ja, noter. Ja, neke žalosti zraven vse, ne. V bistvu, ja. Ki uspodbujajo ne lepoto, ja. Niso baletke, ampak v bistvu neka žalost, ne. Kako ti, zakaj, kako ti je to prišlo, da je, da lahko žalost definiraš, da jo lahko občlovečiš? Ja, ne vem, to v bistvu še sama, ne vem, mogoče se je navezval tudi na tekst pred tem, eno stran govori pač o bradi, o dedku, o snegu in se je kar nekak navezoval, pač razmišljaš, kako bi to uprizoril in se ti utrne ideje, ne, sicer je veliko enega razmišljanja pa tako, ampak kaj dobiš idejo, pol se že nekako... Pa speleš lahko knjigo do konca. Ja. A da pri takih, recimo, temah, a ti je to težko o tem razmišljati? Ne, ni mi težko. Ni mi, ker mi kar nekako tekst vodi in ni v bistvu problema, ne. Res kar nekako sem, pa tudi, ker smo jih zdaj že več, v bistvu vsaka je čist drugačna. No, recimo, če smo v smrti, ima več ali manj o tem smo veliko govorili. Ja. Mi smo pa govorili o drugih teh problemih. Recimo, naslednja je Larina skrivnost. O čem govori, ti si avtorca besedila? Ja, pravzaprav o otroku, ki ima epilepsijo. In se je meni zdelo to... taka tema, ki jo otroci težko razumejo in se mi zdi, da jaz kot slikanco bila lažje oziroma boljše predstavljena oziroma sploh predstavljena, ko jaz sem se pogovarjala z otroki, je marsikdo že doživel, marsikdo, no, trije izmed njih, pa mislim, da je to kar dosti, sedaj so že odrasli. Ampak so rekli, ja, dejansko smo mislili, da bo tisto otrok, ki je imel epileptični napad v tem primeru, umrl. In se mi je zdel to tako popačeno, oziroma... Neosveščeno, da je treba pač to povedati, da to ni smrt, da tak otrok ne sme se zdaj izbati te situacije, ampak da moraš preko slikanice pokazati, da je temu otroku treba pomagati. Čeprav samo ga, recimo, obrati na bok. Da ne smemo zdaj si zatiskati oči ali pa biti prestrašeni in opazovati strahom. No. Ker v bistvu gre za to, da ti otroci, če govorimo zdaj prav o tej knjigi, ti otroci obiskujejo normalno pouk. Jaz se spomnim tudi v šoli, sem imela eno sošolko, ki je bil seveda od začetka šok, ampak so nam potem učitelji kasneje to razložili. Ampak to v srednji šoli, ne pa otrokom, ki se ravno tako dogaja v prvem, drugem, tretjem razredu, kjer potem večinoma, kot vemo, da otroci šikanirajo drugačnost, šikanirajo mnogokrat, ne, če se jim razloži, v bistvu to tisto, kjer je ta knjiga lahko pomoč. Ja, meni je tudi to spodbudilo moja hči, je sicer zdaj, imamo več teh težav, ampak veliko otrok, 3%, mislim, meni se je takrat zdelo to veliko, čeprav, ko je tvoj otrok v teh 3%, rečeš, zakaj ravno moj, ne? In so dosti pogosti ti vročinski krči. In ko sem jaz videla prvič mojo hči, ne, v tej situaciji,
Ja, mi je bilo grozno, se potem, mislim, se navadiš, te pripravijo na to, kako reagirati, kako se odzvati. In sem rekla, mislim, potem sem se znala odzvati, prvič sva bila pa oba z možem šokirana nad, mislim, ko sva gledala, ja, kako otrok, nemočna sva bila, no, se mi zdi, da to je najhujše, da si nemočen, da ne veš, kako sploh svojemu otroku pomagati. In takrat sem rekla, da si ne želim, oziroma da bi bilo fino, da skozi slikanco pomagamo, pa tudi če samo enemu staršu ali pa enemu otroku, da se ne bi tako počutil, kot sem se jaz takrat. No. A si ti kot avtorica in založnica to povedala ilustratorki, oziroma kako, a sta skozi pogovor prišli do teh ilustracij, kako si ti tudi mogla razumeti oziroma začutiti, kaj ta bolezen pomeni? Ja, takrat sva se nekaj pogovorile, ampak vseeno v bistvu je tekst tist, ki ga pol premlevaš, pa mogoče se malo informiraš, pa tudi kam pogledaš malo na internet kakšno knjigo, ne, da v bistvu malo spoznaš. Ker tudi ja, se to me zanima, ja, a si se mogla v bistvu ja, poglobiti? Vse poglobim do ene meje, vse zato, da vem v bistvu o čem, ne, ker čeprav jaz pol naprej razmišljam v bistvu bolj, kako ne kompozicijsko naredim, kako ne naredim tako, da nekak, da pluješ čez knjigo, ne. Kljub vsemu, ja, a ne, mora biti pa knjiga privlačna. Ja, tudi, mora biti slikanca. Ja, in pravilno predstavljena ta in težava. In pravilno predstavljena ja, težava, hkrati ja, eno in drugo. Ja, tako, da jaz sem mogoče tudi s tem malo, sem se poigrala pri Larini iskrenosti, no, in takrat, ko ona zgubi zavest, naprimer, pa je samo ona pač barvno naslikana, ne, vse ostalo je pa v bistvu v enem tonu, ne, tako da, v bistvu, da se s tem prikaže, da ona zgubila zavest, ne, tudi če v bistvu, da je ali to pol bralec opazi, ali ne, ampak to so te mogoče malo tudi skrite stvari noter, ki jih vključuješ. Ki jih vključuješ ja, s tem, da pričakuješ, da podzavestno to... Ja, da se to pač nekako vidi, ne. Da se to pač dojame, ja, ne. Ja. Potem naslednja knjiga, mislim, namenoma jih gremo tako lepo počasi. Naslednja knjiga je moja babica. Kako je pa to pri tebi kot založnici prišlo do izraza, oziroma zakaj si si jo želela? Jaz mislim, da vsi imamo radi babice, smo imeli radi babice, kakorkoli. In ta knjiga je ena taka, tako pogled v svet, kako dejansko babica vidi svoje življenje in kako je hudo, da njena vnukinja, ki živi v sedanjem svetu, ne bo imela nikoli toliko sproščenega otroštva. In jaz mislim, da je to da je to resno, ti naši otroci, mogoče že mi, a ne, smo bili z mnogo več stvarmi obremenjeni. In babice, verjetno res, ne, to tako gledajo, da glede na to, da si... Ja, no, gre tudi za to, ne, da jaz mislim, da in tvoja ilustracija in znotraj tega na koncu babice, in cela knjiga prikazuje babico, kot smo jo včasih poznali pod pojmom babico. Današnje babice niso take. Današnje babice doskrat ravno tako nimajo časa kot otroci, ne. A ne? To se pravi, ta prav odnos, ti prave nekdanje babice, pa tega vnuka, ki se danes več ali manj giba med prababicami in vnuki, dostikrat, a ne, govori o nostalgiji, v bistvu. Ta babica si je vzela čas, ne? Ta babica si je vzela čas. Današnji nimajo, ja. Ja, in zato lahko ja, pripoveduje pravljice, tako kot je na naslovnici o koči, lahko pripoveduje pravljice o škrati. In potem ta preobrat, da je to dejansko njena zgodba, ne? In da je to ja, potem dejansko njena zgodba. Naslednja je zopet težka tematika, imam disleksijo. Disleksijo ima danes veliko otrok, to vem, da si preden ste se odločili v založbi to izdati pa delati, da si preštudirala v bistvu kaj koliko otrok dejansko to disleksijo ima. Ja, treba je mogoče povedati, da vedno damo nekomu iz strokovnih vrst potem pogledati to, da rečejo, ja, to je z strokovnega vidika... Iz določenega kroga, ne? Tako je,
pravilno napisano. In disleksijo, ja, dejansko ima ogromno otrok. Od tega, da je tudi moj nečak vmes, od moje frizerke sin, tako da se mi je zdelo, da je to spet ena izmed tem, ki, ki se otroci notri najdejo. No? In ti otroci se, so zgubljeni, kar se tiče črk, kar se tiče branja in je, se mi zdi fino, no, da knjiga pove, da je bilo mnogo slavnih oseb ravno tako dislektikov in da so zdaj najdeli svojo pot, v kateri jasno so prepoznavni in skozi katero... In uspešni in slavni tako, mnogi od teh. Ne. Vsej, če se vrnemo tudi na epilepsijo, ne, tudi v svoji v knjigi pišeš to, kar iz zgodovine vemo, marsikdo je imel disleksijo in so tudi včasih rekli, božja bolezen, ne? Iz tega izhaja božjast, ne? Božja bolezen. In to so imeli od Julija Cezarja ali kar nekaj? Da Vinci, mislim, ogromno, ja, je imel, mislim, da celo Agata Kristi, Da Vinci, zdaj bi kar mečkam pošpegala, tjara in pošla vse. No, sem bila, če ja, ti spomneš. Mene pa to v bistvu dobro izhodišče bilo za ilustracije, je bilo pa v bistvu ta tema različnih slavnih ljudi, ki imajo to v bistvu, ja. Je bilo super izhodišče, ker sem pa od vsazga vzela njegovo značilnost, na primer Jamie Oliver, To je pa zanimivo, ja. Sem bolj pač v prizori z Titanika narisala, nekaj pač Leonardo DiCaprio bil, pa tako, tako. V bistvu, ta ideja, ni malo drugačna, v bistvu, ni tako zgodba, ampak omenja vse te slavne osebnosti in da je tudi vsak, ki ima to bolezen, lahko ravno dobro kot oni. In kjera te pa najbolj vznemirila od teh zgodb? No, vsej, glede vem, na to, da... Zelo veliko sem imela izhodiče dobrih, no, res, tako sem... To je že, mislim, da je tri leta nazaj, ne? Mogoče tle, pač Walt Disney pa Hans Christian Andersen, se mi zdel najbolj tako pravlično. Zelo pravlična, ne? In zelo tako na tak način narejena. Vsaka po svoje, v bistvu, je ena, tako ena tema bila, se mi bi tako zanimiva, no, tako da... In, tukaj je bilo res tako dobra izhodišče, no, vsem. No, eno teh imamo tudi na razstavi, ne? Ja, tudi so mislim, da tole. Downov sindrom, to je eden, bi rekla, za mnoge starše, ko zvejo, da ima njihov otrok Downov sindrom velik šok. Kljub vsemu, nekateri od tih otrok hodijo v normalne šole, nekateri v posebne šole. Tudi njihovi otroci, tudi drugi otroci se morajo z tem soočati, da ne kažejo s prstom, kakšen je pa ta, aj drugačen, aj drugačen. Kakšen pristop si imela? Najprej ti, potem pa Maja. Jaz mislim, da je lažje, ker za vsako zgodbo stoji en otrok, ne? Kar se tem tiče. In tukaj sem jaz tega Nejca spoznala preko pravzaprav ene knjižničarke v Ptuju in je bil, mislim, tako zlati otrok in tako, ne vem, vedno nasmejan, vedno prijazen, vedno dobre volje, vedno me je s čim razveselil. Da sem rekla, da ne moram verjeti, kako sam sebe, mislim, se sprejema, kako uživa v življenju in sem hotela povedati, ne, v tem smislu, ko se začne, kako mama je šokirana, jasno, tako kot bi bila vsaka, ja, zakaj zdaj, vsak se sprašuje zakaj jaz, moj? Ne, zakaj moja, ja. Ker je, zadnjica mlada, mislim, da jih je 17 ali kako otrok, ne, da se samo na leto teh z Downovim sindromom rodi, kar je, malo, ne, mislim, zdaj, če tako pogledamo statistično, in ta Nejc je bil, mislim, krasen, toliko energičen, toliko to in dejansko potem skozi oči mame poteka zgodba in ona pove, da je imela mnogo, da so drugače živeli, da so imeli blazno, njihovo življenje jasno je bilo drugačno, kot je moje, pa od ostalih ljudi, ki imamo otroke, zdaj s to besedo zelo nerada normalne uporabljam, ampak brez nekih posebnih potreb. In je rekla na koncu, mislim, tako tudi zgodbica, tako sem se z mamo zelo veliko pogovarjala tega fantka, in je rekla, da pravzaprav, da če ne bi bilo njega, sploh ne ve, če bi družina tako dobro funkcionirala in tako bila povezana, kot je z njim. Da vedno, ko so bili slabe volje, jih je on nasmejal, vedno, ko so bili, ki je prišlo kakšna težava,
je on najdel en tak pozitivno noto notrno, da so bili potem vsi vzhičeni in so rekli, če on najde ne, v tem toliko dobrega, kljub temu, da je pač drugačen, da se mora s toj njeno stvarjo spopadati, ja, pa res ni pomembno, da se sekiramo za njo. Ne. Tak, res. In si to napisala, si tudi pokazala mami? Jaz sem, ker sem želela, sem rekla, zaradi samih občutkov, ker neki so moji občutki, ki jasno ne morejo biti relevantni, no, ampak spravim, jasno veliko prebereš, veliko sem potem s tem nejcem komunicirala, veliko z mamo njegovo in sem rekla, a je to tako, a se to tako počuti, kako pa se počuti, ne? In sem vesela, no, da mi je dala marsikakšno izhodišče in marsikakšen tist del sebe, da je potem zgodba ratala taka prava s, tako, s takim posipom, no, kako se jo začuti v glavnem. Ja, ker meni je bilo pa jaz pa ne vem, mogoče sem jaz čutila to odgovornost, ne, ker mi je tudi Helena poslala slike, pač najca pa tako. In mogoče je kar ena taka odgovornost padla in mi je bila zelo težka knjiga za narediti, ne, tako. Ena težjih. Mogoče sem začutila, ja, kar ena težjih, ne, in bilo pa zelo všeč to, ker je podarek na najčevih pozitivnih lastnosti, kaj mi tudi lahko od teh otrok v bistvu dobimo, tudi na ta način je noter, tako se mi je zdelo to lepo, no, da se tako, da ni samo kot izpostavljen nek problem, ampak tudi delček tega, da tudi oni nam pač veliko dajo. Da, očitno. Ja, da maturško, ne, da teče ja. Recimo z, nekim z neko težavo, ja. Ampak ja, da se potem s tem nihanjem dejansko pozitivno spremeni, oziroma celo tako, da te krmička ne, ne, ja, za sovzi. Ja, tištisne. To se pravi, da ste imeli obe dve, ste imeli enak občutek ja. Pri tem, ne, ti, ki si pisala besedilo in potem, ko si to, no in kako si pa pravzaprav si potem po tej fotografiji, po tej podobi ja, delala tega najca. Po eni strani je to je plus, po drugi pa minus, ja. Ti je pa težje, ker si, pač razmišljaš, kako bi mu bil podoben, pa mogoče bi boljš, da bi se samo na neke značilnosti, ampak vse en pol nekako skombiniraš in probaš narediti, da je vse en tako. In kako je bilo to recimo sprejet med tvojimi znanci, prijatelji, oziroma kako je bilo sprejet na tržišču, kako bi rekla, ko gre knjižnice, ko gre med ljudi, ko prodajate na... Ena lepših mojih izkušenj je, ko smo imeli predstavitev v Slovenski Bistrici v knjižnici, knjigo, in so, je tja prišel tudi Nejc in bila je razstava Poglejme, to so te otroci, ki imajo s posebnimi potrebami in je bilo vse tako čustveno, sem tak naboj čustven, res, da sem rekla, koliko lepo je deliti ne, nekaj tazga z drugimi in ne vem, zelo lepo, no, ena takih lepših izkušenj, ki mi je se skozi ta predstavitve pa tako zgodila, no, in smo bili se mi zdi tako vsi mečkan sozni. Razneženi pa sozni pa tako naprej, Maja, očitno ni bilo takrat. Ne, mene ni bilo, ampak tu sem razmišljala, naprimer, če komu knjigo podariš, to knjigo težje podariš, ne, zaradi tematike težko. Točno, ja. Ja, ampak mogoče nekomu, ki pa ima ta problem, pa olajša nekak, da pove ali pa da v bistvu tistega, ki se dotakne, lažje mogoče to širi tudi na tak način. Ne. To je bilo pa eno izmed naslednjih vprašanj, pa lahko kar tja preskočimo. Točno to sem hotla reči. Ne. Eno ljubezen je za vse dovolj, čeprav je ločitev težka pa tako naprej, je v bistvu tako ljubko napisana in tako narediš, zlahka recimo nekomu daš. Ja. Imam Downov sindrom, imam disleksijo in tako naprej, se takoj nekdo... Ja, ja. Nenavadno, čeprav je glih smisel v tem, da se to širi, ampak vse en je res v bistvu tako pomisliš tudi na to, no, kaj podarjaš tako. Kaj skoraj bojo kupiti, ne? Včasih se mi zdi, to bo pa zdaj, če pa to kupim, bo pa name se nekaj zgrnilo, ja? Tudi naslednja je teži prodati. Ta pred kratkim išla, ne? Žan je drugačen. To je pa zgodba, Helena, spet te bom prosila, o avtizmu. Malček, da razložiš, preden se na Majo, potem spet spravimo in vprašamo v zvezi z ilustracijam. Kaj je bila, a si kaj tudi imela koga?
Ali? Mislim, da je edina knjiga, ki ne. Nikoga da si se odločila zaradi tematike same. Ja, ja, ampak tako, ko sem se pogovarjala, kateri otroci rabijo kot en impuls, rabijo eno knjigo, ki je sam njihova, oziroma, da se jih pohvali, da se pokaže njihove dobre lastnosti, no, in tukaj sem pa zelo, zelo delala, no, z, bom rekla, strokovno literaturo in dr. Marto Macedoni Lukšič, ki se ukvarja s temi otroki in se mi zdi, da se pravim, da je potem, ker, da je bila zelo zadovoljna, no, in ona, ki ima ta center za avtizem, je rekla, da veliko krat pridejo k njej in rečejo, jaz sem tudi poseben, jaz tudi znam, ker tukaj opisuje fantka, ki pač je poseben, ja, ki je poseben, spet jasno, veliko več dela je z njim, otroci ga ne sprejemajo, ker ti otroci se zelo zapirajo vase, noče se odpreti. Oboji se ne sprejemajo, ne? Otroci njega, pa on otrok, ne? Ja, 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 ja. On se najboljš počuti v svojem svetu, tistega, ki pozna. In tukaj ti otroci imajo problem, ko se vključujejo v vrtec, v šolo. In jasno, so tudi mečkam drugačni, mogoče bolj impulzivni, oziroma težko najdejo stik. In tudi ob tem ostali otroci mislim, se umaknejo od njih stran. No? In v glavnem ta zgodba je, da kako pa potem en dan, je pa res, da ti otroci, tako kot marsikakšni drugi s posebnimi potrebami, imajo tudi dobre lastnosti, oziroma imajo marsikakšno lastnost, ali so dobri matematiki, običajno se zelo dobro likovno izražajo in tako naprej. No, glavno mi ta zgodba pride na tist vrhunc, kar se dramaturškega dela tiče, ko pride učitelj in ta fanta, ki čisto posebej, živi bolj ko ne v svojem svetu, in potem prije učitelj, ki otrok ne pozna in reče, aha, no, se bomo danes pogovarjali, da vas spoznam in da prvo vprašanje ga ve pač samo ta fantek, drug, tretji, ravno tako. In šele takrat otroci spoznajo, ko jih nekdo, jaz mislim, da marsik, da je mogoče mora nekdo upozoriti otroka ali pa mogoče celo ljudi nasploh, na posebnost. In šele takrat so ti otroci začutili, da pa otrok je poseben, da ni tako čuden, kot so rekli, da ni tako neumen, ne, kot je sprva se zdelo in so ga šele potem spoznali in so gotovili, da tudi lepo riše in da ga bojo pač sprejeli, ker ima tudi pozitivne stvari. In jim bo pomagal pri matematiki. Tako. In lahko tudi od njega imajo, mislim, korist, to se zdaj sliši mogoče mečkom grobo, ampak ne, da lahko živijo v tem svetu, ki so sinhrono kljub temu po te njegovi bolezni. Drugačnosti, bolezni in tako naprej. Maja, tukaj recimo bi bilo primerno vprašanje, ne bom te vprašala isto, kako si se vklopila, to boš pol lahko povedala zraven, ampak dostkrat ilustracija je stvar domišlje, večinoma. Tukaj se mi zdi pa, da si dostkrat uporablja kar realistične, to, kar je besedilo nosilo, to si naslikala. Tukaj on riše po puščici Evi in ona kriči na njega, narišeš puščico tukaj, narišeš recimo samo vzorc, ne, narišeš papirnatega zmaja kot konkretno zgodbo. Taka besedila, razen tistih prvih, ko smo rekli, ti manj dopuščajo domišljije. Ja, pa tukaj sem imela tudi še en problem, pač se je pojavil to, da v bistvu avtizem nima nekih fizičnih značilnosti na vzven, da bi v bistvu lahko tega dečka tako nekako ponazoril s tem, ne? Ampak so bolj na občutjih, pa na njegovem obnašanju, nekaj je zelo težko, na videz v bistvu, gledajo, ja, v enem trenutku ujet, ne? Tako da sem se jaz pol uprla pač kar direktno na te dogodke in mogoče zato je malo bolj realistično spati. Ja, ena od teh, no, to je recimo bila ta, moj ta prvi, eden prvih pogledal, da je ta od vseh najbolj stvarna, kot je napisan. Tukaj v teh knjigah, recimo, to je deveta knjiga iz te zbirke, je nam v marsikateri imaš tudi spremno besedo, pravzaprav vse, spremno besedo, ki stroko, o strokovnjakov, ki razložijo na kratko, verjetno za vzgojitelje.
Ja, razložijo, ker zdaj marsikdo lahko piše o avtizmu, ampak zdaj, a je to meni kot staršu, a je ta knjiga dost strokovna, da jo s otroku predstavim? Ja, zato vedno dam pač enemu izmed strokovnjakov, da napišejo, ja, ta knjiga najprej dejansko recenzijo, predstavlja, ja, ta knjiga je dobra, mislim, toliko časa bomo pili, da bojo rekli, ta knjiga je dobra, ne, pa se ponavadi ni. Težav, ampak toliko časa popravljamo in gnetemo, da smo vsi zadovoljni in da je to res tisto, v tem primeru, ne vem, če smo že avtizem, kar, kar morajo otroci v tem avtizmu vedeti, no, oziroma mogoče samih počutkov teh otrok. Ja, in to različne inštitute, recimo sem videla, da pri različnih knjigah različne strokovnjake, različne inštitute, pri knjigi, ki ima romantičen naslov, ko sem mi prvič povedala za naslov, mi ni bilo čest jasno, zakaj gre, Elvis in Dara morata stran, si izbrala pediatra in otroškega pulmologa Uroša Krivica, da je naredil najprej recenzijo, potem pa spremno besedo za knjigo o astmi, ki tega ne kaže na zunanji, to se pravi, jaz imam astmo, jaz imam disleksijo in tako naprej, ampak je naslov malček bolj provokativen. Jaz mislim tako, no, da povsod piše zgodba o dečku z avtizmom, zgodba o, ne vem, Downovem sindromu, povsod je zelo definiran naslov, ravno zaradi tega, ker nočem, da bi starše zavajali. Zato, ko želim, da se počne knjiga, se kupi, ve, kakšne, da se ve, kakšna je vsebina. Tukaj se mi pa ni zdelo toliko pomembno to, zato, ker astmatikov je še več kot dislektikov, v glavnem je spet tak dost širok problem. In se mi je zdelo, da je sama zgodba nekako tok ljubka in tok ne definira, ne vrti se toliko okrog bolezni, ampak bolj okrog, kaj se jim, njegovega od tega fantka življenja in od psa in mačka, ne, ki jo on ima. Zato sem rekla, ta zgodba ima pa lahko tak naslov, da je mogoče, da mogoče ni toliko definiran. No, in Tara in Elvis, to nista Elvis Presley pa Tara kot nekje, ampak sta to imeni od živali, ne? In kaj tukaj žival za njega pomeni? Zdaj, še dobro, da imam toliko otrok, se imam sam dva, no, majhna. Ampak tudi ta problem, ja, dva, ki imata težave. Tukaj tudi nastala zgodba v tem smislu, ki je moj sin, no, se, ali pa, ko smo se tudi mi spopadali z astmo in jasno, kot nalašč, edini izmed otrok, ki ima najraž živali in najraž vse in mačke in ravno on pač ima, ja, ima ta problem, ne, da je preobčutljiv za napačjo pa mačjo dlako in se mi je zdela, se mi je zdelo, da je to taka tema, no, ki je tudi nekako pozitivno. Tako se, kako pač otrok, lahko živi tudi oziroma brez teh ljubljenčkov oziroma da so stvari, če se v življenju pač neki zaradi ne, zdravstvenega problema ne moreš dotakniti, ja, da pa je na drugi strani neki, kar pa to definitivno vedno zapomni. Ja, to je res. Maja, ta knjiga predzadnja od teh, po moje ti je bila zelo blizu, znova. Ja, blizu tudi živali. Zato, ker je literarna in ker so živali noter. Ker recimo, kadar so se pogovarjale o tej tvoji zbirki, sem vedno vedela, kdaj je tist, ki ti je na dušo pisan, pa kdaj je tist, ki se moš potruditi, da ti bo na dušo pisan. No, in mislim, da je to tudi odgovor v tem, Helena, kar so se pogovarjali, da je to zbirka, ki bi lahko imela podnaslov poljudno znanstvena zbirka, pa ga vendar nima, ker so nekatere napisane bolj literarno, nekatere manj literarno. Nekatere pač morajo biti povedane tako, kot je pač treba povedati. A ne? No, in ena izmed teh se mi zdi, da je zelo pravlična, znova. Tukaj sem se spet lahko malo prla in na živali in na to, mogoče, da ni toliko realistično. Ne? Da in sem mh, spet, ja, ja.
neko mehkobo dodaš in tako, tako da tukaj mogoče spet pol nazaj na začetek prideš. Je realistično, poslušaš, ne samo ja. On fantazira tudi, ja. Kako bo, ja. Je realistično napisan, ja. Samo drugač dopušča, da se... Kako, tebi je dopuščal pravzaprav svobodo, ja. Malo domišljije, pa malo vsega tega, čeprav si seveda ujeta pač v neke ja. Druge zgodbe. Zdaj, naslednje knjige, ki bo išla v založbi Morfem, nimamo tukaj, je pa mislim, da je ilustracija na celo na plakatu, oziroma na, na tej zloženki. To je... Pa ne, ne, notra. To je Aksinja ja. Krmavner in zgodba o albinih. Ne? Ja, o albinih in poudarek na tem, na tudi na slepoti. Ne? In meni je bilo pri tej zgodbi bilo pa zelo zanimivo to, ker je Helena rekla, da, bo, da bom dobila pač eno zgodbico o slepoti in tako se mi je tako pojavilo, da bo neki, da zdaj bo pa ena neki temno svetlo, da se bo neki v teh aha. barvah, ampak pol, kar sem zgodbico dobila, bila pa toliko pozitivna, taka poletna, zelo prisrčna, da v bistvu je čist v drugo smer šla in je tako se mi zdi najsvetlejša, res od vseh knjig. Od vseh ja. Se pravzaprav velik ma beline pa, noter, ja, ja. Velik ma tega. Ja, taka bolj sveža je res tudi že albini sami po sebi, pa s to belino sem hotla pa pol res še to belino dodatno. Ne? No in kakšna je zgodba? Mogoče Helena zgodbo. Ne, bi rada slednji. Konc koncov knjiga bo išla čez dva meseca. In... Aksinja, se ne vem, kako jo poznate, ona se je zelo veliko ukvarjala z otroki, s slepimi in slabovidnimi. In jaz, ko se ta, ko želim, da se ta zbirka nadgrajuje, oziroma nadaljuje. Da se širijo ja, teme, sem rekla, Aksinja, zdaj moš pa ti eno narediti o slepoti, a ne, kaj to nam manjka. Pogovarjamo se tudi potem naprej o gluhih ja. In tako, ampak in se tudi jaz pričakovala sprva, da bo pač o slepoti bolj definirano, ne? Ampak je ta zgodba tako fino napisana, kako ta punčka spet živi v svojem svetu, ampak ona komunicira pravzaprav z zvoki in je ponosna na svojo belo kožo, na svoje bele kodre in pravzaprav spet je pač tist višek, ki jo, ko mama in oče odideta in njej veter odpihne klobuček, jasno, en tak preskok, ko potem ona more sama poskrbeti, da pravzaprav zase, ampak na koncu, kljub vsem tem, da se mora, da ima stojn eno omejitev, reče, kako je življenje lepo, a ne? In sem tako, en tak... Še te pretrese, ja, ne? Ja, in tudi to sem pol izpostavila na koncu, tako, ker pač na naslovnici je en klobuček, na katerem je naslov napisan, tako poudarjen z belo barvo in na koncu na istem klobučku sem pač to vključila, da je to, da je življenje lepo, v bistvu, da je ta ja, in kako je naslov? To je, to je naslov? Bela kot ga lep. A ja, bela ja, kot ga lep, ja, ja točno, ja. Ampak življenje je lepo, da ti ja. Spet... Tako ja. Kakor pri tistmu davnom v sidromu, skratka, da ti to je, teče... Ti otroci vidijo lepo življenje, ne? Se mi zdi tisti marsikdo, ki je pa zdrav, pa tako pa, pa tega nimam, pa unga nimam, ne? Se pa merga pa čist nad vsakim. Ja, in te zgodbice se mi zdi, da so take, da večina njih no, predstavlja, kako so pravzaprav ti otroci srečni, ker se ne upirajo na tist, kar jim manjka, ampak tist, kar jim pač... Je omogočeno, kar jim je plus, ne? Ja, kar jim gledajo pač optimistično. Ja. Zdaj, jaz imam v roki katalog iz letošnje Bolonje, iz sejma knjig za otroke, tvoje, pravzaprav tvoje založbe. Nektere od teh knjig so odšle tudi v tujino z avtorskimi pravicami, to se pravi, da so išle od zunaj, kako pa zunaj to sprejemajo? Ta zbirka je za njih tudi nekaj ja, posebnega. Tudi zunaj, no ni to zdaj tako, da bi bilo prenasičeno, tako da mi je fino, da smo drugačni in da, ne vem, stoji ena zgodba je o miškah, pa o zobkih, pa kaj smem, ne, pač to, kar je za vse, ampak meni je fino, no, ker so založniki tudi v drugih državah navdušeni na to zbirko in ker iščejo drugačnost, iščejo nekaj, kar ni in mi je všečno, da
so pač povzeli tudi te, recimo zelo veliko je šlo down, mislim, da je v štiri, glede na to, no, da smo mi zdaj tretje leto bili še na bolonskem sejmu, mogoče se štiri ne zdi toliko, ampak mi je fajno. Ta je šla do štiri države, Downov sindrom, zelo radi nas imajo, oziroma imajo majne ilustracije, južni del, recimo Španci, Brazilci, Grki in ta del. Kitajci? Ja, sicer Kitajci so mičkom bolj specifični, no, oni se pa teh ne poslužujejo toliko, ne. Recimo fižolino, ki je sicer tukaj ni, so vzeli za svojo, ampak nekak te zgodbe se pa kot... Tam imajo tako, no, mi, ki smo z njimi delali pogodbo, so oni si izbrali založba Hongen na Kitajskem in so si oni izbrali teme in so jim rekli, da mora iti čez recenzijo države, dobimo tako rdečo zvezdo, da je potrjeno, recenzirajo zelo država, kaj se izda, kaj se ne izda in recimo so disleksijo vam dala, ne. Pa želeli so izdati tudi Ljubezni je za vse dovolj, ne, sem mislila, ja, pri vas očitno ni ločitev, ampak tako, kot da bi se nekak, ne, spet bal, ne, bomo mi raj bolj napravlični, na bolj gotovi varianti ustrajali, ja, tako da Kitajci se te zbirke iz izjemo dva detka, ne, ker je pa očitno taka tema, ne, o smrti, splošna, recimo temu splošno, sem bolj splošna, to ja, drugače so se pa kar mečkan želeli distancirati, no, od teh. Španci imajo radi, ne? Ja, Španci zelo, Brazilija, kaj so zdaj, recimo Francija, Grčija, ampak ja, večina je, ampak recimo, ko si me vprašala za Kitajce, no, Kitajci so pa imeli tako eno distanco do teh, ki so zelo definirane, kar se posebnih potreb tiče, oziroma celo ločitve, ne. Zelo zanimiv, ne, ker ta... sprašujem pa zato, ker veva obe, ne, da gre Helena letos na sejem na Kitajsko in obe upava, da bo... čim boljš, da bo. Čim boljš prodala. Ne samo te knjige, seveda, ampak tudi kakšne druge, ne. Ampak če se že pogovarjamo z Majo, ne, pač misliva tudi na to, da kako bo šlo to naprej. Kako bo pa šlo naprej, naslednja? Kako bo šlo naprej? Ja, zdaj, mi bomo šli naprej z optimizmom, ne. Zdaj, jasno je pa na drugi strani spet, malček odvisen od založnikov, malček od trendov, malček od situacije na trgu, ampak jaz verjamem, no, se pravi, jaz sem bila zelo navdušena nad Bolonjo in se mi zdi, da vsako leto znova čakam, kako bo katalog, kaj bo vse novega in mi je fino, no, vse te kontakte ohranjati in spoznavati nove ljudi, se pogovarjati z njimi, recimo ena izmed takih mi je zdaj prišla na misel, no, ki imamo, jasno, tudi mi, eno o zobni vili in sem se pogovarjala in je rekla Korejka, je rekla, ne, mi imamo zobnega ptiča, ne. Tako se mi zdi, no, da so stvari, ki jih spoznavam in mi je fino komunicirati, blazno uživam, no, na tiste štiri dni, ki sem na sejmu in jaz mislim, da bom tudi v Šanghaju letos, pač novembra, uživala in jasno potem, da tudi mečkan prijetno skoristim, da se bo tudi kaj zgodilo, ja, da bo jaz verjamem. No, medve z Majo zelo upava, da boš ti zelo dobro tam delala, da bo lahko potem, da boste lahko potem v jeseni šli dve knjigi, ne. Zdaj žal ne izhaja več revija Eko Velikan, kjer si imela kar vrsto let svoje prispevke noter. Poleg tega pa tudi pri založbi Eko knjiga si izdala dve ekološki slikanci, ne? Tri ekološke slikance. No, in od teh, tukaj so pred nami, ekologija, a je tam isto kot tukaj, to se pravi, a moraš pri ekoloških problemih ravno tako razmišljati poljudno znanstveno,
ali se ti včasih posreči tudi malo posanjati? Odvisno spet, to je, tekst te vodi čist odvisno od zgodbe, no? Tako da je čist vsaka zase, zdaj ali ekološka ali ne, ne vem, če je to zdaj poglavitna razlika. Ne? No, recimo čist pri tehle konkretni, ko ti dajo knjigo in ko veš, da moraš narediti ekološko knjigo. Si dobila napotke? Ja. Niti ne, v bistvu ne. Jaz dobim zgodbo in se ne obremenjujem toliko, da je, ali je ekološka ali ni, ampak pač imaš v zavesti in to zgodbo prikažeš. Nisem zdaj tako do tega, kaj, ja, da bi mogla prav nekaj posebno tako. Sem pa sama, pa mogoče se tudi malo na ta ekološki papir vključeš ali pa tako, pa tudi tiskana, mislim, da na drugačen papir, brez tega dale, vidika, ja, da so mogoče ekološke, tako pa ja. Sama zgodbica je že, ne. No, ampak ja. Prvo ilustracijo, ki sem jaz tvojo, pa niti ne videla, ampak ko sem jo po skeniranju poslali v pogled, je bila iz Medvedka, oziroma Lahko noč prijatelj, Urše Krempelj. In takrat pravzaprav si imela že te velike papirje, kar je marsikoga od oblikovalcev zelo presenetel, da je vse narisan tako, da je že skenirati vsako dlakico težko, ampak da če skeniraš pravilno, da vse stoji. Ja, jaz imam zelo jasno vizijo celotne podobe knjige. Ne. Mogoče sem to tudi kdaj malo tečna, tudi Helena ve, pač pol pri oblikovanju, pa tako, ampak res se mi zdi, da to, kar razmišljaš o kompoziciji, kako naj knjiga na koncu zgleda, kako naj izpade, da res mora biti odrezano tam, kjer si zamislil, da vse skupaj funkcionira. Ne. Tudi tam, kjer so prazni prostori, da se pa to zapolne s tekstom in tako. Ne. Ker oblikovalcu mogoče tudi, jaz dostkrat naredim tudi predlogo ne, oblikovalcu, ker mogoče si on nekako drugače predstavlja, pa pol ne, mi je lažje, če pač podam, pa naredim pa koliko so, ja, da malo mogoče pomagam, ali pa koga omejim s tem, ampak vse. Ne. Nekako jaz, kaj delam, imam že tukaj jasno, kako ne izgleda, da pol... Ja, pa me zanima, zakaj pravzaprav, če to tako veš, tako jasno veš, zakaj ne prideš recimo eno stopno naprej, da bi samo oblikovala? Ja, to me še tehnično malo sem. Ampak te mika? Me tudi mika, sej mogoče tudi, ampak vedno je to časovno tudi, ker veliko časa v bistvu porabim z vsem tem, da pol enostavno zmanjka časa še za to nadgradnjo. To je sigurno zahtevno delo, ki zahteva enega. Pač profesionalca, ki se ukvarja z računalnikom, ki dejansko ve, kaj postaviti noter, pa kaj ne, ne v bistvu. Ampak vprašanje je bilo pravzaprav namenjeno v temu, tam ti, ko slikaš te ilustracije, že papir, ne govorimo o ekoloških ilustracijah, govorimo o teh recimo prvih ali pa teh, ki imamo tukaj razstavljene, že papir ti daje to možnost, da so določene stvari tako krhko, tako nežno narejene, pa vendar je to akvarel, kako akril, delaš? Ja. Akril, kako prideš do teh mehkob? To me zelo velikih vpraša, skoraj vsak, kaj vidi originale, ne? To je tisto, nobene skrivnosti, ampak... Če je skrivnost. Ni nobene skrivnosti, pač to je velik nanosov in pač nanosi barve ti pol naredijo v bistvu take teksture, ne? Tako polnost v bistvu, ne? Kaj gled je skoraj eno tako tridimenzionalnost, trenutno utopljivost. Ker jaz ponavadi tako naredim pač eno osnovo, pobarvam za osnovno barvo, pa nadgrajujem in na tisto pol prelišem skico in to barvam, ne? Tako da plastim, v bistvu veliko plasti je eno na drugi, ne? Aha, to zapravi, je pa akrilna barva, je to zapravi, da je akrilna, ne? Ja, samo za akril, ja. Ker je naslednje vprašanje pač tako, akrilna barva dovoljuje popravke, za razliko od akvarelnih barv. In pri akrilu ti lahko reče urednik, klele bi pa jaz rajš imel, ne vem, prlarini zgodbi se spomnim, raj bi imel eno barvo, ne drugo barvo. Skratka, z akrilom lahko popravljaš. Lahko, nekje se lahko, no, odvisno, tam, kjer je veliko plasti, lahko še eno dodaš, ne, če pa nekje, ki pa, naprimer, tukaj je pa, mora biti neko transparentno, pa pač ne gre, ne, tako da pri določenih se daje. Ampak, recimo, če se spomnimo, v Eko velikanu je bila ena ilustracija dveh kužkov, ki so v besedilu imele kodre in maš, ena pes se imel kodre, psička, kuška pa mašnico
In urednica to takoj vidi, da to ni tako, da sta oba ta kužka enaka, polizana in kaj je lahko naredila ilustratorka. Sem dodala kodrčke. Eno drugo sekirava, ne? Jaz mislim, da je potem to kar nekako v redu izpade. Jaz bi tako, pa jaz ne bi tako, pa da je tako, tako da, ja. Ja, ampak jaz sem vajo hotla ravno tem sprovocirati, ne? Da gre, gre vedno za končni izdelek. Mi zahtevamo za otroka najboljše. Otrok mora dobiti kvalitetno knjigo. Otrok mora dobiti preverjeno, tako kot smo rekli, z strokovnjaki, z spremnimi besedami, z recenzijami in tako naprej. Ampak istočasno mora pa funkcionirati odnos med avtorji, med pisci besedil, uredniki in ilustratorji. In to prvaju, zdaj že kar en čas, ta način ni slab pogovarjanja in kresanja mnenj, ker se mi zdi, da je iz knjige v knjigo so pa stvari se po, z, ne bom rekla zboljšujejo, ampak v bistvu lažje funkcionirati, te stvari funkcionirajo. Ja, zdaj se že upava mečkom več, ja. eni drugi reči, joj, a bi bilo to za popraviti, oziroma to mi ni všeč, jasno z tem namenom, kar je prav, ne, da bi da knjiga boljša. Tako kot si prej rekla, ne, pri Aksini, ne, pri tem naslovni strani ti je dala oblikovalka modro in si želela belo in to je zdaj stvar naprej diskusije, da bojo stvari... Da se pač popravi, ja. Potem smo popravljali obraz še bolj v belo, zato ker se mi je zdaj premalo belo, v glavnem. Se igramo. Popravkov je velik, ne? Mislim, vse se prav vedno kaj odpira, ampak... Pa na koncu še včasih kaj izpade, to bi še moral, ne? Ja, ampak to ne smeva zdaj. Enkrat pa, kaj je knjiga pod stiskana, je stiskana. Ja, ampak to se mi zdi, ne? To se mi zdi zelo zanimiv za marsikoga, ki se sprašuje, kako ilustratori delajo. Eni sedijo tam za svojim, ne vem, čemorkoli že, računalnikom ali zakrili ali z vodenimi barvicami in ko nekaj odda, zahteva, da se nič ne spopravi in da mora biti natančno tako, ne. Pri drugih je pač ta komunikacija bistvena. No, recimo, če povemo to, kar smo pred tremi meseci tukaj obšeni ilustraciji povedali, da se dela nova knjiga, neke vrste antologija na temo knjiga Mama Očka. Tudi pri njej, moram ti ravno to povedati, tudi pri njej ni bila urednica čist nič manj sekirajoča jo. No, sam se mi zdi, da potem, če argumentira vse časih, oziroma prvi odziv je tako, ne, se mi zdi, kaj se zdaj vpletaš v moje, si brala, ne? Kaj se zdaj vpletam, pa ne sicer... Nekateri avtor, ne pšena. Nekateri, ja, ampak kaj se vpletam, to ni moja... Urednica. Ja, to ni moja profesija, jaz to... ja, ona pa ja ve, ampak se mi zdi, da če potem argumentiraš, da vedno pridemo do tega potem, ja, no, pa se je eno boljše. Ja, zanimivo je, da je ravno pšena danes meni po mailu povedala, da zdaj končno je pa tudi ona zadovoljna s knjigo. Potem, ko smo imeli dva meseca recimo nekih bistvenih, argumentiranih, tako kot je rekla Helena, pripomnila. Tako da, a si prej recimo pri drugih založbah ali pa pri drugih knjigah imela isti odnos, a si poddala ilustracije in je bilo vse ok? Nisem imela isti odnos, ker nisem nobeno založbo tako obsežno sodelovala. Ampak te je kdo tudi malo sekiral, ali ne? V bistvu ne. Ampak vse je, se mi zdi v bistvu, da je tukaj bilo res tudi toliko količinsko več, da se je pol že kaj pojavilo. Nekaj tudi pri prvi knjigi ni bilo tega, pa pri drugi tudi, moče so bolj mi dve sodelovali, ni tako, ne? Stopneval s knjigami se je tudi stopnevalo ta popolnost, ja, da smo vsak svoje hotel zdaj čisto. Da se to dela. Vsaka knjiga boljša, ne? Ja. Zdaj, glede na to, da se prej začeli, da si sodelovala pri reviji Eko Velikan, delala si na Pilu in pa sodeluješ še vedno pri Zmajčku. Pri Zmajčku reviju. In kaj pa tam dobivaš? Pesmi ali literatur? Ali posamične pesmi, ali zgodbice? Ja, vsak mesec pač različne, tudi od različnih avtorjev.
Tako, da je tudi zelo raznoliko, v bistvu, da si malo predahneš vmes, tako mesečno, kar paše v bistvu. Da imaš tam vsak mesec to delo? Ja, tam imam kar redno. Tako da nekako moraš iz vsem tem, kar se tukaj dogaja, oziroma kar se izhaja in tako naprej, v bistvu toliko dela imeti, da se nekako v bistvu, da je to tvoje edino življenjsko opravilo. Ja, ja. Mislim, mnogo ilustratorjev, če sam Mingreder povemo, ne, ima nek drug, recimo, način izražene ali slika ali kaj drugega počne, ne. Ja, ti imaš pa vedno od začetka ilustracijo. Ja. Kdaj si se pa odločila za to? Jaz sem na fakulteti v bistvu, že prej me to tako privlača, mi je bilo všeč, sem gledala knjige, pa tako, ampak na fakulteti sem se prijavila na en razpis, sem ga videla tako na oglasni deski in pa so me izbrali za učbenike in tako sem v bistvu začela delati učbenike. Ja, začela pri učbenike? Ja, sploh se nisem v bistvu tako, da bi se odločila, pa, ampak čisto tako sem se... In te je potegnala, si šla takoj v to ja, tehniko za krili? Ja, jaz sem za krili že sem skozi v bistvu delala za krili, tudi med slikanjem in tako. In kar, zdaj me tudi malo zanima, mogoče bi tudi kakšno drugo tehniko poskusila, ampak tukaj je spet ta čas, ki si ga moraš vzeti, da se da prideš noter. V drugi. Ja. To se pravi, če bi se odločila zdaj za recimo akvarel, pastel ali karkoli drugega, bi mogla najprej prideti. Spet v bistvu ena vaja, raziskovanje s papiri, z različnimi pasteli. Saj sam se poskušam zraven tako, da bi tudi malo spremenila, da greš malo naprej, da mogoče nekaj spremeniš. Ampak to je spet tako, mogoče spet malo drugačno zgodbo dobiš, pa te spet v nekaj drugega potegne. Ne? Tukaj smo imeli le en sklop, ki naj bi se povezoval in si nekako primoran tudi en isti stil obdržati. Ne? Pa no, tu bomo obdržali, ne, ta isti stil boš za enkrat, dokler imamo še teme, ne, in ja, zdaj deseta knjiga je, ja. Deseta knjiga, smo rekli, je o slepoti in albincih. Za naslednjo vem, da se pogovarjaš za gluhost. In potem... Čeprav je vmes še ena, da bo Majo razbremenil, da ne bo skos v teh, bom rekla, ustanova, ki so posebne. In je, sicer je padel ta albinizem vmes, ampak nekaj je vmes bila, o, živali. Tako da očitno, ja, mislim, je fajn en predah, ne, ena drugačna vmes tema. Da ni skos, mogoče toliko resna ali pa toliko zahtevna, no, tiste so vsem bolj, ne, lahkotne. Ja, drug avtor in spet je nekaj drugačen. Ne? Kaj je tekst ali so pesmi ali je zgodba? Zgodbica. Zgodbica, oživati. Ja, ja. Ja, krasno. Možda enega zajčka. Aha, točno, ja, še Ana je vmes, ja. Še to, jaz sem že na umi zgodbi. A ti si že kakšno drugo ja, nezdajeno? Ja, ker smo jo potem predstavili. Jaz očitno imaš ja, dela ja, dovolj. V čakanju. Dela dovolj, še invalidski voziček se mi zdi, da čaka. Ja, pa posvojitev, pa se mi pa zdi, posvojitev. Ja, teme, no, ko smo pri teh temah, ne. Vsakič pri te slikanice nekdo opazi, jo, morda bi pa še to, morda bi pa še to. In jaz doma lepo, aha, še to. In se mi zdi, da namesto, da bi se spisal krajšal, no, je tega spiska vedno več, tako da jaz upam, da bomo še tako... Tako mislim, da Maja, očitno boš imela dela še za enkrat dovolj. Jaz boš, upam, da boš imela še za kakšne pesmice vedno čas. To vedno. To se mi zdi zazraven ali kolikor koli že. Sicer pa običajno na teh predstavitvah naredim nekaj posebnega in zdaj vama dam čas, da si zamislite eno vprašanje za Majo oziroma da si zamisliš eno vprašanje za Heleno. Ta čas pa lahko jaz povem, da so ilustracije, ki jih imamo tukaj na hodniku, da jih je 14 ilustracij z naslovom Mehka liričnost podob. Mislim, da te tri besede povejo vse o ilustraciji, ker upam, da bodo otroci zelo segali po vseh tvojih različnih knjigah. Predvsem očitno vemo, da to počno, ker Fižolina, ne glede na to, koliko je v knjižnici, je izposojena, tako da je niti pokazati nismo mogli. No, zdaj pa
Maja. Jaz sem že vprašanje se mi takoj pojavilo, tako preprosto, ampak me tako res zanima, v bistvu, kjera od teh knjig je tep najbližji, kjera ti v bistvu tako bila po ilustracijah in ilustracijah najbližji, da si tako meni sicer, ja, jaz mogoče zaradi lastnih izkušenj, recimo menta Larina skrivnost, se mi zdi najbolj moja, najbolj iz mene, ne, tisto, kar sem dejansko doživela, to je bila najhujša stvar v mojem življenju, mislim, upam, da bo čim manj teh se še pojavilo. To se pravi, da je Maja dober, ti ja, ampak tudi recimo sama izkušnja, ne, kako ti otroka vidiš, kako rabi pomoč, ne znaš mu pomagati, že sama tista izkušnja se mi zdi, da je tako zelo močen občutek. In potem sploh te ilustracije, ki so se medve pogovarjale, kako bo in ta, se ne vem, ali pokažemo, meni se zdi ta taka zelo fajno, ki bi zavesta, ne, meni je ta še zmeri ena ljubših ilustracij, no. Da se recimo taka je, ne, da je to zapravo, ona brez zavesti okrog nje, kako ona se ne zaveda tega zunanjega sveta, no. Ja, meni je ta še vedno da taka, ja, verjetno najljubša, no. Zadovoljna sem zelo. Ja, zadovoljna. A je bilo čutiti? Ja, je bilo, ja. Pa vedno se kaj drugega pogovarja, nikoli v bistvu spomne. Ne, upaš. Ide do neke analize, pole. Vprašati, ja. Kaj smo spomne naredili, ja. No, meni se je to takoj porojilo vprašanje. Še nimaš otroka, ne? Ne. V redu. Mogoče se kaj spremenilo na zadnjič. Ja, ne. Pravzaprav sem zdaj pomislila, ker vse to ilustriraš, ker vidiš pravzaprav, ker verjetno v tvojih letih se ne bi z vsemi temi potrebami, otroci, kakšne potrebe vse imajo, kaj vse te lahko čaka. A si kdaj pomislila, recimo, a te kdaj to, se ti postavlja zdaj kakšno vprašanje več, ko boš imela otroka, To, ne, to, ne. Da bi mi kakšen strah ali pa kar to v bistvu res ne. Ja. Ja. Tudi tako se mi zdi, sej res rišeš za otroke, pa vsem imaš to v mislih, ampak še vedno pa narediš tako, da si ti zadovoljen. Ne? Da v bistvu ne razmišljaš med delom otrocih, pa kaj si bo otrok, samo mislo, ampak tudi tako kar nekako zase, da v bistvu boš ti, da bo te povšeč nekako narediš. No? Temu se reče ja. Tako, da dokler imaš otroško dušo, ja, dokler v sebi, imaš ja. V sebi sposobnost čudenja, da toliko časa lahko delaš literaturo pa ilustracijo za otroke. Da brez tega ne moreš početi. Mislim, da je ja. To tudi del odgovora za tebe. Ja, jaz mislim, da je blazno fino tiš čas. Jaz pravim, da stara bom takrat, ko ne bom se več z otroki, ko nekdo reče, si stara, pa rečem, kaj nisem toliko stara, dokler se še z otroki pod mizo plazam, pa uživam v neki, v tistem svetu otrok, no, potem to si še vedno mlad, ne? Ja, jaz mislim, da si mlad, no, dokler na ta način razmišljaš, oziroma dokler z otroki imaš odnos in dokler se znaš z njimi čuditi ali pa na ta način pisati besedila, poezijo, ilustrirati in to je tist, ne, kar je. Jaz rečem, da vedno, kar rečejo, jaz se zelo veliko od otrok učim in mi je to, mislim, to se mi zdi, da ne moreš nikjer prebrati, da ne moreš nikjer dobiti, da samo otroka poslušaš, pa ga gledaš in jaz osebno, se pravim, pravijo, moraš me spoštovati. Sem zmeri rekla, jaz spoštujem svoje otroke in si želim, da bi oni mene spoštovali. Ne? Se mi zdi, da starš mora otroka spoštovati pa ga poslušati, da lahko pričakujeno, da ga bojo otroci tudi spoštovali. Ne vem zakaj, mogoče sem zdaj zaplezala kam. Nisi pred koncem, jaz to izkoristila za eno vprašanje. Kdo pravzaprav, mi vemo, da so kupci otrok slikanic starši, ampak kljub vsemu, a ti otroci, ko pridejo, kjer so na vašem prostoru, recimo na policah knjige, a se zagledajo kakšno stvar, a jim kdo razloži, kakšen odnos pa ima do teh tujih otrok, ki pridejo in hočejo nekaj razumeti? Jaz sem zelo vesela, ker recimo, kadar vidim kakšnega otroka, ki se zapodi v slikanice in on bi imel to, pa še to, pa še to, v glavnem greve tiste nakup, ne, jasno starš,
umirja situacijo, ne imam toliko ali pa lahko eno. Po drugi strani sem pa žalostna, ker včasih ti starši se mi zdijo, kaj se vem, da vejo, kaj otrok rabi, slikance oziroma zgodbe, pravljice, stik s knjigo. Po drugi strani mi je pa hudo, ko mi nekdo reče, ko se pogovarjam z našimi na stojnicah, ko prodajajo, reče, ja, danes pa tam večina, mislim, otrok želi knjigo, mama pa reče, ne, le ti bom kupila balon. To me pa žalosti, no. Mislim, žalosti me v tem smislu, ker jaz mojim otrokom teh helijevih bombonov že, ne vem, enkrat smo ga kupili za test, sem rekla, poglej, koliko časa to zdrži. In sta, ne vem, knjiga se mi zdi res trajna vrednost, no, pa vrednost, ka, od katere otrok ima neki, kaj se vem, to me pa žalosti, no. Zdaj sem tako prišla, da starš reče, ne, dej leti bom kupil, raje bom balon, ne. To se mi pa zdi tako, okej, okay, no. Ampak recimo v, tvoji založbi, kjer otroc imajo knjig na pretek, a oni še hočejo kakšne grozni druge, so, ja, druge knjige. Grozni, mi hodimo v Supernovo in vedno, zdaj, ker je tam pač ta Felix, vedno gremo z druge strani, ker mi ne da ta miru in zmeri grebeta tiste knjige in jaz zelo rada in knjige kupam, ne, ampak da pa vsakič, ja, in to ne eno in ne vem, to se mi pa se že tako zdi, okej, okay, no, sej, ne, moram pa tudi jaz še za kaj drugega imeti, ko za knjige. Ampak ja, mi je, po en strani mi je to všečno, mi je ljubo, da sta osvojila ta odnos do knjige. Po drugi strani pa tako mečkan moram narediti, ne, ker jasno hodimo, ne vem, dvakrat vsaj ali pa trikrat, oziroma še večkrat za tem malenkosti, ker nam je zelo blizu, Supernovo, da pač izkoristim tudi on, ta drug, ker je tam sladoled in jih, mislim, lažji jih strano sladoleda potegnem kot stran od knjig. Pač hodimo po polni strani. Maja, tebe sem hodila vprašati, a ti komu daj knjige, ki jih dobiš, ali pa kakorkoli že podarjaš? Ja, tudi podarjam, seveda. Pa komu, neki, kaj? To, ker pač jih lahko jih tudi naprej. Ja, in kaj, kaj ti pomenijo recimo otroške oči? Lepo je, lepo je in razveselijo, vedno so veseli, no? Tako zelo dober. In tudi že kar čakajo, kjera bo naslednja. Kdaj bo naslednja? Ja, ker imamo kar tempo in je kar tako kdaj tudi, če po dve pol izideta, pa tako so kar to je veseli. Super, ja. Ja, zdaj imela si več kot 20, mislim, da ne, 25, razstav ilustracij. Tako kot ti, recimo vsaka je nekaj posebnega. Ali imaš vse ilustracije doma ali ilustracije tudi prodajaš? V bistvu od knjig zelo redko, da kakšne prodajam. Tako res, mogoče kakšne starejše, ampak od teh zadnjih se pa sploh ne morem ločiti in tudi tako se mi zdi za razstave, da, da bo te kar pri meni nekako postavljeno. No, to je značilno, ja. Je ja. Za jaz se spomnim oziroma poznam Marlenko Stupico, pa včasih, ko je še živela njena hči Marija Lucija Stupica. To povem tudi zato, ker ima na nek način zelo podoben, je imela način slikanja kot ti, to se pravi, da je slikala stvari. In mogoče ena v ilustracijo v babici me zelo spominja na Lenoro od Marije Lucije Stupice. Ampak hotla sem povedati to, da ona vse ilustracije do konca iz knjig je čuvala. Če je kakšno podarila iz knjige, meni je podarila eno iz ene knjige Papige, je jo naslikala še enkrat. Ampak ni dala originalne, ja. Dala je tist popravek. To sem tudi, jaz sem tudi že tako, no, se nekdo se želel in ja. Bo tako hodo, da, da sem pa rekla, bom jaz reč na novo naredila, pač eno kopijo. Pa, se mi zdi, pa, da ja. Si na istem, ja, ja. Da hočeš imeti svoje originale, vsaj teh ta ljubših. Ja. Teh zadnjih, tako, vse ne vem, kako bo čez, ne vem, 5-10 let, mogoče bom drugačen, ampak zdaj res se ne bi ločila. Ampak glede na to, da si ilustratorka, ne slikarka, slikari, da slikajo, slikajo, dajo okvir in imajo lahko za poklon, a ne? Ti si naredila kdaj samo za poklon kakšno ja, ilustracijo? Ja, doskrat sem že. Ki ne gre sem, ampak ne slikaš ja, ilustracijo? Ja, da je samo za, ja, tudi tako so mi že naročili velikrat za kakšno rojstvo otroka ali pa tako se kar pač te znanci mi radi kaj naročijo. In ti to pa ja. Nekaj pomeni, da, ja. Da nekaj visi, da je nekaj pospravljen in tako naprej. Ja, da ni, pa ni v bistvu
je prav namensko narejena pač za darilo, ne, tudi mogoče pa da je tako malo tematsko, da so kakšne značilnosti tudi noter obdarovanca in tako, no, da malo vključeš vse in se. To so majhne stvari, ampak vse. Je čisto lepo, ne. Glede na to, da bom jaz ravno kar brez glasu in če ste si vi dve vprašali in povedali vse, bi se jaz obema zahvalila za vse, kar si ti povedala o zbirki, za tvojo razstavo in za ta pogovor, ki mislim, da bo za marsikoga poučen.